Vindo! Justi po! Prijatelji Dražgoš, posebej pozdravljene borke in borci narodnoosvobodilnega boja, tovaršice in tovariši, gospe in gospodje, posebej pa pozdravljeni pohodniki, ki ste šli danes iz Pasje ravni, 580 udeležencev in iz Železnikov preko Ratitovca preko 250 udeležencev. Začenjam 55. spominsko slovesnost po stezah partizanske Jelovice ob 70-letnici Dražgoške bitke, ko vsako leto za letom obudimo spomin na prvi veliki odpor proti okupatorju na slovenskih tleh. V naši sredi posebej pozdravljam predsednika Republike Slovenije in slavnostnega govornika dr. Danila Tirka, predsednika Zveze združen borcev za vrednote narodnoosvobodilne borbe, tovariša Janeza Stanovnika. Predsednika državnega sveta magistra Blaža Kavčiča. Prvega predsednika Republike Slovenije, tovariša Milana Kučana. Ministre vlade Republike Slovenije, uradnega kandidata za mandatarja za sestavo vlade Republike Slovenije Zorana Jankovića, poslance državnega zbora Republike Slovenije in poslance Evropskega parlamenta. Posebej pa mora biti današnji pozdrav našemu 96-letnemu Francu Čopiju Borutinu, ki je bil udeleženec pred 70 leti tu na Dražgošah. Podžupana občine Železniki Janeza Furlana, župana občine Škofja Loka magistra Miha Ješeta. Poseben pozdrav pa velja tudi delegaciji iz Združenja borcev proti fašizmu občin Grožnjan in Oprtal iz Hrvaške Istre s predsednikom Anđelkom Kuščejem. Vsem želim dobro počutje v lepih sončnih Dražgošah,
željo, da odnesete domov lepe spomine na današnjo jubilejno prireditev ob 70-letnici Dražgoške bitke. Sedaj pa prosim za pozdravne besede predsednika Zveze združenih borcev za vrednote narodno-osvobodilne borbe, tovariša Janeza Stanovnika. Predsednik republike, spoštovani spominski zbor, tovarišice in tovariši. Jaz sem hvaležen usodi, ki mi namenila privilegij, da vas lahko ob tej 70-letnici Dražgoške bitke in tragedije pozdravim v imenu predsedstva Zveze združenj borcev. Dražgoše so simbol slovenstva, simbol trpljenja, junaštva, ustvarjanja slovenske suverenosti. V trpljenju in borbi so se rodile in utrdile vrednote, na katerih je izgrajena naša neodvisna država. Na začelje Ševškovega doma, kjer je zasedal Kočevski zbor, smo zapisali Cankarjeve besede: narod si bo sodbo pisal sam. Ko so prišli Nemci in domobranci, so v ta napis streljali in še danes imate ostanke teh strelov na Cankarjevem aforizmu, toda slovenski narod si je svojo sodbo in usodo pisal sam in si jo tudi bo pisal sam. Nista nas zlomila ne Hitler, ne Mussolini, pa sta hotela pri nas graditi kolaborantsko koalicijsko oblast. Ni nas zlomil Stalin, ki nam je pošiljal rezolucije, s katerimi je hotel utrditi svojo oblast, pa smo mu rekli ne. Rekli smo ne Miloševiću. Hrabri borci za osamosvojitev so rekli ne Kadijeviću in Adiću in njihovim tankom in njihovim letalom. Ne smo rekli tudi Črni internacionali, ki nam je 19. julija 10. leta poslala slično rezolucijo, kot so nam jo 48. leta pošiljali iz Bukurešte. In tako smo ostali neodvisna, samostojna država, kjer naš narod odloča o svoji oblasti in o svoji vladi. Spoštovani predsednik republike, nedavno
ste izročili mandat za sestavo nove mlade relativnemu zmagovalcu na volitvah, ki je dobil narodovo zaupanje. Želimo mu vse najbolje, da bi, tako kot je rekel Prešern, z vsemi, ki v srcu dobro mislijo, sestavil vlado, ki nas bo vodila v teh težkih časih, ki so pred nami. Žal si je pa ameriški ambasador, smatrajoč, da predstavlja svetovnega hegemona, vzel pravico, da sklicuje nekakšno fantomsko koalicijo. In ker vsaj v dva od povabljenih na to nedostojno povabilo nista odzvala, take fantomske koalicije ni uspel sestaviti. In spet me spominja Cankar za tiste, ki so se pa vabilu odzvali, da bi Cankar dejal: hlapci, za hlapce rojeni, za hlapce vzgojeni, gospodar se menja, bič pa ostaja, ker je hrbet biča voljan in željan. In ni mu bilo tega dovolj, ampak si je zamislil novo manipulacijo, da bo izgradil nekakšno vlado narodne enotnosti brez naroda. In spet smo rekli ne. Ne takim manipulacijam. Ne koalicije voljnih, ampak koalicijo narodu zvestih. Obračam se vam, predstavnikom tiskanih in elektronskih medijev. Sporočite našim ljudem in svetu, da smo s svoji zemlji svoj gospod in da iz te zemlje ne bodo nikdar napravili banana republike. Smrt fašizmu, svoboda narodu. Spoštovani, pozdravlja vas eden od dveh preživelih udeležencev Dražovške bitke, Franc Čopi Borutin. Spoštovani gospod predsednik republike, moj borbeni pozdrav. Drage tovarišice Dražgoš in tovariši Dražgoš, spominjam se, kaj je bilo tukaj pred 70 leti. Jutri bo točno začetek
strasbourške bitke na tem področju. Samo temperatura je bila drugačna. Bilo je snega, bilo je tudi mraza. Snega okrog 2 metra, mraza 25 do 27. 3 dni od... Dosto moram nekaj povedati, da mi smo prišli v Dražnju še 1. januarja 42. leta iz Polanske doline, kjer smo se udeležili tudi tako zvane ustaje v Polanski dolini. Po našem prihodu smo 8 dni mirno živeli. Se spočili, najedli, ugreli se in tako naprej. In v noči iz 7. odnosno 8. na 9. januar sem bil ravno na straži. Na straži, ko sem štel kamione in avtobuse, ki so vozili Škofje Loke proti Dražgošam. Z ozirom na to, da je bil hud mraz, smo straže držali samo pol ure. Na pol ure so se straže menjale. In v pol ure sem naštel 29 vozil, ki so vozile vojaštvo in orožje z bolnicijo. Celo topove so predali tukaj dolu, to spojne vas. No, in tako se je potem začelo in to je trajalo 3 dni. Teh 8 dni, ki smo tukaj bili, moram reči, da so komandni kader bataljona in čet zelo koristno uporabili za razgovore z domačini, ki so nas, moram reči, zelo prijetno sprejeli in tudi presenetili v času borbe. Ko smo ležali v snegu cel dan, brez hrane, brez kakšnekoli toplote, so zvečer iznenada domačini, ženske, moški, prinesli tople hrane nam na položaje. Tega ne bom nikdar pozabil in to je taka hvaležnost bila z naše strani, da je nepopisna. To je eno. Drugo, mi priborski partizani, ki smo se vključili v Kranju že, v tako zvani Cankarjev bataljon, jaz sem bil v Bičkovi vodu. Bičkova skala je tam na gor, je zastava, visi. Pod skalo sem bil z mitraljezom 2 dni, 3. dan so me pa potehnili tudi mene na skalo, zaradi tega, ker so iz Jamnika pa neki smučari v belih haljah prišli. Jaz sem sam tog časa še imel, da sem se spodil v Brno proti njim in da sem en rafal spustil pač in preprečil pol, da so šli naprej. No, zdaj, moram še to reči, da pozdravljam, poseben pozdrav vsem pohodnikom in udeležencem, ki ste tukaj na tej proslavi. Poseben pozdrav pa gre pohodnikom, ki je danes iz Pasje ravni, ki smo mi krenili, Cankarjev bataljon v Dražnjuše, je danes 33. pohod, med katerimi so nekateri pohodniki, ki so do 8-krat že sodelujejo v tem pohodu. In mislim, da ta proslava in taki prohodi jih moramo mi obdržati kot simbol naše borbe do osvoboditve. Naj živi svobodna Slovenija in naj živi naša enotnost. Smrt fašizmu!
Spoštovani gospod predsednik Republike Slovenije, dr. Danilo Türk, spoštovane tovarišice in tovariši, spoštovani državljani in gostje, spoštovane gospe in gospodje. Kot dramski igralec Jože Logar prevzemam vodenje te jubilejne osrednje spominske slovesnosti Dražgoše 2012. Velja pozornost in zahvala za žlahne besede, ki so jih povedali v samem začetku predsednik organizacijskega komiteja za prireditve po stazah partizanske Jelovice, Zdravko Krvina, predsednik Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije Janez Stanovnik in eden od dveh zadnjih še živih borcev v Dražgoški bitki, Franc Čopi Boruti. Pozornost velja uvodnemu akordu našega in evropskega ponosa, ki ga je zaigral orkester Slovenske vojske in zapela Ljubljanski partizanski pevski zbor in Tržaški partizanski pevski zbor Pinko Tomažič, pod taktirko dirigenta Gregorja Vidmarja. Tudi častna enota gardnega bataljona Slovenske vojske s svojo prisotnostjo naznanja, da smo danes na tem mestu zbrani ljudje srca, ki se klanja nikoli pozabljenemu spoznanju visoko vrednega žrtvovanja, ki ga pomenijo dogodki v Dražgošah pred 70 leti. Že dolgo so ti dogodki pojem v naši zavesti, mogočen pojem, kot so bili za našo zgodovino mogočni in veličastni časi narodno-osvobodilnega boja. In če sta nekaj trenutkov nazaj Ljubljanski partizanski pevski zbor in orkester Slovenske vojske sklicevala lev kup uboga gmajna, v nadaljevanju poje ta zbor pod vodstvom Franca Gornika, pozdravljam te gora vladar. Pesem enega od partizanskih komandantov na tem področju, Blaža Ostrovrharja, o simbolu, ki nas je družil, ki je bil znak Osvobodilne fronte in ki nas je družil vse čase narodno-osvobodilnega boja in tudi v svobodi je bil slovenski znak. S partizanskim pevskim zborom poje solistka, sopranistka Janja Hvala. Pozdravljam te, Boga! Mestor slovenskih dramskih igralcev, Aleksander Valič. Muki je bilo njegovo partizansko ime, ko je 43. leta dobil od prijatelja soborca v Cankarjevi brigadi na Gorenjskem nekje, ko je pripravljal miting, pesem slovenskemu narodu. Ta pesem
nestorja slovenskih dramskih igralcev, spremlja vse do danes in vam jo namenja ob današnjem jubileju. Lep pozdrav vsem navzočim. To pesem je napisal Tone Bajžel, bil je moj soborec. In ko sem pripravljal večerni nastop, mi je to pesem prinesel in je rekel, če ti bo všeč, jo zadrži, čne jo pa vrzi stran. Pesmi je imela naslov Slovenskemu narodu. Ta pesem je šla z nami po vsej slovenski zemlji. Slovenski narod, narod prekaljen v trpljenju, zdaj postoj in čuj in iz besed si teh izkuj spoznanje in pa pot k vstajenju. Zasužnjene smo domovine glas in vzorov mrtvih ter pogažene časti. Jaz krik skeleče sem vesti vseh nas. Slovenski narod, narod moj, ne daj, da ti izrujejo iz srca še zadnje, kar se ti ukrasti da. Tvojo pesem, sladko govorico, da kot razgaljen stav nekoč boš pred resnico, da poti zate ni nič več nazaj. Mar ni dovolj, da ti se žigajo domove in v sužnost črno tirajo sinove, najboljše, kar si jih imel? Mar nisi še do vrha Golgote prispel? Se nisi bičal, postil, bil in končno križal? Se morda nisi bil dovolj ponižal, da po vstajenju hrepeneti bi ne smel? Ti narod borni, narodič teptani, dokaži, da si silen v svoji veri, da si močan, da nisi se prodal, da hlapčevstvo zatrl v sebi si prekleto in da na zemlji svoji sveti lahko boš sam gospodoval. Zdaj zbudi se, tvoj čas je tu. Če ura strašna ti odbije, ni zarije več, ki ti zasije. Postav sam sebi boš grobar. Rod slovenski, narod moj, naprej za praporom našim svetim, ven s krvnikom, tujcem kletim, a nam svobodo za vseg dar. Tako se je začel upor. Naglo puške smo zgrabili. Nekako simbolno nakazuje ta upor partizanski pevski zbor primorskih rojakov iz Trsta Pinko Tomažič pod vodstvom dirigentke Pije Cah. Če so nam že vzeli svobodo, nam pesmi ne morejo vzeti. Če več zatirali nas bodo, več bomo morali pet. Pinko Tomažič. Oh!
V današnji jubilejni spominski slovesnosti, spoštovani že 55. po vrsti, je komaj toliko prostora, da je mogoče v najbolj skopih potezah pesmi, melodij, pozdravnih, slavnostne in umetniške besede povzeti le bistvo tisoč let in še več odmaknjene težnje po vsestranski osvoboditvi naroda in človeka. Spomniti na temelj današnjega življenja in odnosov med nami. V biti hotenja je, da se giblje in oplaja z novimi razkritji, če ni tako, potem to neha biti hotenje. In z željo, da bi spoznali to bit, je pripravljen današnji spomin, ki mu bo dal poglobljeno vsebinsko obliko svojo modro besedo predsednik Republike Slovenije dr. Danilo Türk. Prosim vas za to slavnostno besedo, gospod predsednik. Spoštovane borke in borci narodno-osvobodilnega boja slovenskega naroda, spoštovane pripadnice, pripadniki vojnega boja za Slovenijo in domoljubnih organizacij, spoštovane državljanke in državljani Republike Slovenije. Te dni mineva 70 let od Ražgoške bitke, ki je bistveno zaznamovala našo zgodovino in ki se je danes spominjamo z največjo spoštljivostjo. Upor proti okupatorju in narodno-osvobodilni boj med drugo svetovno vojno sta bila najpogumnejše dejanje v vsej zgodovini slovenskega naroda. Upor proti okupatorju je bil odločno dejanje naroda, ki je razumel, da mora svoj obstoj in svojo prihodnost braniti z orožjem v roki in za ceno tveganja življenj svojih sinov in hčera. To je bilo junaško dejanje in izraz visoke politične zrelosti naroda. Tu, na teh dražgoških pobočjih, se je pred 70 leti bila ena prvi bitk narodno-osvobodilnega boja. Spomin na njo je spomin na izjemen pogum borcev, na izjemen politični pomen bitke in na izjemno trpljenje ljudi, vaščanov Dražgoš. Bitka je imela poleg vojaškega še posebej velik psihološki in politični pomen. V času, ko je bila nacistična vojaška moč še vedno videti nepremagljiva, je ta bitka dala jasen znak o tem, kako velik je duh odpora na Slovenskem. V evropskih razmerah je ta duh odpora šele tlel, ponekod tudi na slovenskih tleh pa se je že razplamtel do močnega oboroženega boja. Dražgoška bitka je tudi danes, kot je to nedavno opisal dr. France Bučar, veličasten spomenik nezlomljivosti narodnega duha in volje do življenja v razmerah, ko na obzorju še ni bilo videti nobene iskrice upanja. In zato spomin na Dražgoško bitko je velik spomin. To je tudi spomin na žrtve velikega vojnega zločina. Okupator se je znesel nad civilnimi prebivalci, vaščani, s pobojem, s požigom vasi in izseljevanjem preživelih. Tega vojnega zločina nad civilnim prebivalstvom ni upravičevala nobena vojaška nuja in ga ni dovoljevalo prav nobeno pravilo vojnega prava. V zgodovinskem spominu bo za vse le ostal zapisan kot sramotno, zločinsko dejanje okupatorske vojske. Dražgoška epopeja je bila velika preizkušnja za ljudi teh krajev in za slovenski narod v celoti. Hkrati pa je bila del gigantskega spopada vojne drame, ki je zajela ves svet. Druga svetovna vojna ni bila le velika vojna z velikim trpljenjem, ki ga prinašajo vojne. Bila je spopad, ki je odločal o moralni usodi in o razvojni bodočnosti sveta kot celote. Na strani odpora proti fašizmu in nacizmu je bilo treba zbrati vso voljo, vso moč, mobilizirati vse sile in poiskati vse zaveznike. Taktiziranje in zanašanje na to, da bo vojno izbojeval nekdo drug, je bilo vojaško nemogoče
in politično prazno. Civilizirani, boljši svet je bilo mogoče zgraditi samo na podlagi zmage nad nacizmom in fašizmom. Zato smo v Sloveniji ponosni na prispevek borcev narodno-osvobodilnega boja v skupnem boju zaveznikov proti nacizmu in fašizmu. Slovenski narod je s tem bojem stopil na prizorišče zgodovine kot suveren narod, kot del svetovne koalicije Združenih narodov. In če tudi smo v formalnem pogledu postali član organizacije Združenih narodov šele nekaj desetletij kasneje, po vzpostavitvi polne neodvisnosti in suverenosti, se je naša zgodovinska udeležba v svetovni organizaciji izoblikovala že prej, ob njenih prvih nastankih, takrat med drugo svetovno vojno, ko je bilo to najtežje in najbolj nujno. Prispevek, ki ga slovenski narod svojim bojem dal sodobni Evropi in sodobni svetovni ureditvi, je pomembna podlaga naše današnje državne suverenosti, našega današnjega položaja v Evropi in svetu in naše današnje samozavesti. In dražgoše so simbol vsega tega. Zato je tudi prav, da se vsako leto spominjamo dražgoške bitke. Letošnja proslava je že 55. po vrsti. To je lep jubilej in priložnost za srečanje številnih ljudi iz vseh krajev Slovenije in zamejstva. In prav veličastno je videti, koliko nas je prišlo danes na to jubilejno prireditev. Zahvaljujem se dražgošanom. Zahvaljujem se vsem tistim, ki skrbite za ohranjanje spomina na dražgoško bitko in za vsa vsakoletna srečanja. Posebej čestitam vsem udeležencem pohodov po stezah partizanske Elovice in med njimi zlasti pohodnim rekorderjem, ki so se že več desetkrat udeležili pohodov. Z leti postaja dražgoško srečanje vse bolj sproščeno, tudi športno, tudi rekreativno. Hkrati pa ostaja močan in pristen izraz našega spoštljivega spomina na dražgoško bitko. In tak spomin bo ostal tudi poslej. In prav ta spoštljivi spomin na epopejo narodno-osvobodilnega boja zahteva od nas, da resno razmišljimo o temeljnih sporočilih spominske slovesnosti. Med temi sporočili je za naš čas še posebno pomembno razumeti sposobnost slovenskega naroda, da v težkih trenutkih svoje zgodovine, tudi v najtežjih, med drugo svetovno vojno, ko mu je grozilo uničenje, vzame usodo v svoje roke in da je takrat prelomil svojo dotedanjo pasivno tradicijo. To je bilo veliko dejanje narodove zrelosti in volje. In v 20. stoletju je bila ta sposobnost slovenskega naroda dokazana dvakrat. Sposobnost prelomiti s preteklostjo, ko so za to resnični razlogi in pravi trenutek. To smo v Sloveniji znova dokazali pred dvema desetletjema v času razkroja Jugoslavije in zgodovinske odločitve za našo neodvisnost, za suvereno republiko v Slovenijo. In tudi tokrat smo bili uspešni. In od takrat naprej je odgovornost za našo usodo v naših rokah, izključno v naših rokah. Včasih, odkar imamo lastno državo, smo sicer dosegli veliko, hkrati pa nismo uspeli rešiti mnogih problemov. Izboljšali smo naš materialni položaj in raven blaginje. Postali smo del Evropske unije, te velike družine evropskih narodov, ki je nastala, da bi vsem svojim članom zagotovila mir, blaginjo, učinkovito, dejansko zaščito človekovih pravic. Postali smo del zavezništva NATO z namenom utrditi lastno varnost in prispevati k utrjevanju širše mednarodne varnosti. Danes je naša država priznana in spoštovana, hkrati pa tudi na veliki preizkušnji. Tako doma kot na mednarodni ravni opažamo vse močnejšo nujo po spremembah. V naši domači praksi moramo marsikaj spremeniti. Potrebujemo razvojne usmeritve, ki bodo mladim omogočile dobro perspektivo prihodnosti, starejše generaciji pa varno in dostojanstveno starost. Potrebujemo spremembe pri utrditvi in spreminjanju trga dela. Potrebujemo boljše delovanje državnih organov na vseh ravneh
in močnejše spodbujanje tistih projektov, ki prinašajo razvoj. Potrebujemo kar najboljše pravosodje, potrebujemo učinkovit boj proti korupciji in vselej potrebujemo nujo, imamo potrebo po tem, da zavračamo vse vrste potvarjanja zgodovine. Pomembne, konkretne in takojšnje naloge imamo tudi pri zagotavljanju pogojev za naš gospodarski in socialni napredek v tem trenutku. Proračunski primanjkljaj moramo zmanjšati in ustaviti rast državnega dolga. Okrepiti moramo podjetnost in inovativnost. Vse to so uresničljive naloge. Da pa bi v resnici dobro upravili, potrebujemo dobro upravljanje države. Pred dnevi sem predlagal mandatarja za sestavo nove vlade Republike Slovenije, gospoda Zorana Jankovića, ki je danes z nami. Politične stranke v državnem zboru imajo sedaj veliko odgovornost, da uspešno dokončajo pogajanja o sestavi vladajoče koalicije. Potrebujemo vlado, ki bo delovala hitro, ki bo delovala skladno, ki bo operativna in ki bo sposobna soočiti se z najnujnejšimi nalogami našega časa. Potrebujemo pa še nekaj več. Potrebujemo boljše razumevanje tistih nalog in reform, ki so odločilnega pomena za naš dolgoročni razvoj in ki se jim morajo posvetiti prav vse politične stranke in prav vsi organi naše države. Nekatere med temi reformami zahtevajo sodelovanje, ki je širše od tega. Zahtevajo sodelovanje političnih strank, sindikatov, delodajalcev in organizacij civilne družbe. Spremembe referendumske ureditve, pokojninska reforma, reforma trga dela bodo zahtevale najširšo podporo in močan dogovor, ki bo zavezoval vse. Resna razprava o potrebnih reformah bo tudi odgovorila na vprašanje, ali in kakšne spremembe naše ustave potrebujemo. Od nove vlade bomo pričakovali kakovostne predloge, ki naj omogočijo takšno resno razpravo. Od vseh političnih strank bomo pričakovali odgovorno udeležbo v razpravi. Osrednje mesto dogovarjanja mora dobiti naš parlament, naš državni zbor, ki ni le tribuna politične razprave in mesto zakonodajne moči. Sedanje reforme kličejo k vloge državnega zbora kot dejavnika strateških, mora biti celo zgodovinskih odločitev. To je pomemben izziv za poslance, med katerimi je veliko novih, še posebej je razveseljivo, da je med njimi tudi veliko žensk. Upam, da bodo nove poslanke in poslanci prispevali energijo in da bodo vsi poslanci, vse poslanke dobro opravili to svojo veliko zgodovinsko preizkušnjo. Potrebujemo torej zavezništvo za reforme, predvsem pa voljo in pripravljenost vseh političnih sil, da stopijo na pot potrebnih dogovorov, na pot enotnosti. To ni politična fraza in to ni klic k iluzorni enotnosti. Smo pluralna družba, ki razume, da je mnenjski pluralizem bogatiji in da mora biti pripravljena in spoštovati razlike. Živeti mora z razlikami, tako s tistimi, ki jih prinaša današnji čas, kot z onimi, ki jih je zapustila zgodovina. Vsaka pot k enotnosti se začne s priznanjem razlik. Toda prava pot naprej zahteva iskreno iskanje, iskanje kompromisa in skupnega imenovalca. V našem času to pomeni iskanje sporazuma o najpomembnejših reformah. Prav zato je pred nami ta veliki izziv. Izziv doseči zgodovinski kompromis o ključnih reformah in o rešitvah, ki bodo zagotovile dolgoročni razvoj prihajajočim generacijam. Naša sposobnost sporazumevanja o teh nalogah in potrebnih rešitvah bo dobro merilo naše zrelosti in našega poguma, ki oba potrebujemo tako doma kot na mednarodni ravni. Tudi Evropska unija se nahaja pred pomembnimi vprašanji in tudi v iskanju odgovorov na ta vprašanja moramo biti aktivni. Tudi za te naloge se moramo usposobiti in prav naša sposobnost soočiti se z lastnimi problemi, prav naša sposobnost spodbuditi reforme in poiskati pravo enotnost je najboljše zagotovilo,
za uspešno delovanje na mednarodni ravni, v Evropski uniji in povsod drugod. Spoštovane udeleženke in udeleženci današnje veličastne slovesnosti, izzivi današnjega časa so veliko manj nevarni od tistih iz časov vojne. So pa bolj zapleteni, toda tudi v današnjih razmerah potrebujemo zrelost in pogum. Pogum za soočenje s problemi, pogum za priznanje razlik in predvsem pogum za iskanje skupnega. Tudi zato nam je sporočilo Dražgoš tako dragoceno. Poiščimo torej v sebi potrebno moč, zrelost in pogum. Bodimo tako vredni spomina na dražgoške junake in na dražgoške žrtve. Slava jim in srečno Sloveniji! Mogočno smo želeli, da izveni spomin, jubilejni spomin ob 70-letnici. In to mogočno so ustvarili Partizanski pevski zbor iz Ljubljane, Partizanski pevski zbor iz Trsta in Orkester Slovenske vojske pod vodstvom profesorja Franca Gornika. Lahko mogočno praznujemo, čeprav nas je milijon samo, kot je zapel deslovnik Kajuh, in ta milijon bo oživel in njegovo prepričanje vnuk Nestorja slovenskih igralcev, Domen Valič. Dobar dan. Prvič sem med vami in moram reči, da sem navdušen. Samo milijon nas je. Milijon umirajočih med mrliči. Milijon, ki pijejo mu kri biliči. En sam milijon, ki ga drbljenje krotoviči. In vendar ga nikoli ne uniči. Nikoli in nikdar. Zato, ker mi nismo trhle bilke, ki potočijo vene. Mi nismo le številke. Smo ljudi. Edino hlapci cvilijo ponižno, kakor psi, lajajo, da nas je malo, da bi v uporu vse pobralo. Oče, ljudi bi ne bilo pri nas, ljudi, ki ne obogajo na vsak ukaz, tedaj bi nas že kdaj odnesel glas. Tako pa še živimo, čeprav nas je milijon samo. Zdahnili bi, da ne trpimo z uporno, dvignjeno glavo. Dražgoški boj je bil iskra,
ki se je zdaj razplantela, in na Juriš, ki poje, katerega poje partizanski pevski zbor iz Trsta, Pinko Tomažič, dirigentko Pijo Cah, govori o tem boju, ki se je razplantel na slovenski zemlji. Pred Dražgošami, v Dražgošah in tudi kasneje so padale žrtve. V času narodno-osvobodilnega boja in kri prelita na slehernem koščku slovenske zemlje daje veličastnost času narodno-osvobodilnega boja. Žrtve, ne moremo jih pozabiti. Za njih raste prečuden svet s partizanskim pevskim zborom iz Ljubljane in dirigentom profesorjem Francem Burkom. Spoštovani prijatelji Dražgoš, zapadle za tiste, ki spijo tu v kostnici svoj rani sen, za postreljene Dražgošane, mrtve očete in brate in sestre, žene in otroke, za borce, za svete žrtve. Kakor se javci pred delom na praznični nivi, tovariši živi, odprimo roke in srca za breme spomina. Spomina v trenutku tišine. Molče od vseh se poslovi, brez maske bolečine, tovariš, v trenutku tišine. In ko srce udarja takt, tiho podzemno zveni tovariški glas mrtvih, ne pozabite nas, ne pozabite nas, naj bo slavljen njihov spomin.
Spoštovani, obred polaganja vencev začenja predsednik Republike Slovenije, dr. Danilo Türk, ki bo položil predsedniški venec k kostnici v samem spomeniku. Prosim, gospod predsednik. Prosim ostale delegacije, da nadaljujejo obred polaganja vencev v kostnici. Thank you.
S pesmijo Upanja nam daje upanje tržaški partizanski pevski zbor Pinko Tomažič z dirigentko Pijo Cak. Na oknu glej obrazek bled. Tone Pavček je že stal tukaj, dogovorjeno je bilo, da bo danes z nami, pa ga je prehitela smrt. Vendar njegovo sporočilo o njegovi ljubezni nosi s seboj njegov prijatelj, nestor slovenskih dramskih igralcev Aleksander Valič. Moja ljubezen. Meni je ljub ta svet med morjem in goro. Ta prst, ki jo je komaj zapest, z malim upom in veliko moro. Meni je drag ta prag pred nebivanja vrati. Sem nas kot boštva in beden prah je položila usoda mati. Za ustrajanje in za rast, za bel dan in črnobilje, za muko in slast, za strast in nerazsodno samo nasilje. Meni je ljub ta svet, tako krut in ravnodušen. Nan sem pripet in razpet, kot na križ preizkušen, za pot kdo ve kam. Navzdol v brezno ali v brezmejno pesem, za to čudno slovensko bol, za eno samo ljubezen. V svobodo je ustala Primorska, tudi Nestor. Aleksander Valič je Primorec. Ustajanje Primorske orkestru Slovenske vojske, Partizanskemu pevskemu zboru Ljubljana in Tržaškemu, torej svojemu zboru, dirigira Pija Cak.
in v svobodo je vstala vsa Slovenija. Čuvajmo jo, saj smo kot majhen narod pred 70 leti tu v Dražgošah posegli po kolesju zgodovine, vedoč, da nikomor in nikoli več ne bomo dopustili, da bi ga vrtel na naših hrbtih. To je ponovno dobro vedeti danes in glasno povedati, da ga bomo tudi odslej vrteli sami, za nas, za vse dobro misleče ljudi tega sveta. Ne nas preplavi himnična melodija Zlatorogove sreče, ki za konec zveni iz orkestra Slovenske vojske s dirigentom Gregorjem Vidmarjem. In hvala, ker ste prišli, prijatelji Dražgoš. Nasvidenje prihodnje leto v Dražgošah 2013. Namenimo pozornost častni enoti garde Slovenske vojske, ki zapušča prizorišče. Zaploskajmo jim, hvala lepa, častna enota, garde Slovenske vojske.